the fuck it up. Oh my god. 저기 저기. 네. 오케이. 네, 포키 세븐이. 포키 세븐이 다음에 또 쳐. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest day. The summer's calling. Pozdravljeni v novem vlogi! Woo! Kado gaja, ludeke! Lejte, smrečka še kar stoji pri nas, pa verjetno še bo kar stala. Eni par vas je ponudilo, da prijete pospraviti. Se lahko zmenimo, se ne hecam se. V glavnem, če pa tako lepo, kanal lepo zgleda, takle tu smrečka, tu vzadi uno, lučke na televiziji. So beautiful. Nečem, da se Božič konča, če sprav se že en mesec nazaj. Kaj bomo danes delali? Danes bomo pa, danes še moramo iti v trgovino. Danes z Sanji, v bistvu, tisti, kjeri še ne vete, tu na našem kanale. Tule uživo streamama, ampak na gaming kanali, YouTube Kiki Gaming. Do zgodaj zjutraj, od enih sedmih, šestih sedmih, do zgodaj, do šestih zjutraj. Tule ima pa še Kiki za vas, enega takega lepega, plišastiga srčika. Kiki je, ne? Lejte, zadi smo pa dali en taki lepi quote, piše ljubezen je sreča, ki jo dajemo drug drugemu, tak da vzemi si svojega, podariš ga lahko bratu, sestri, ljubici, fantu, ženi, možu, komu češ, lahko tudi sestrični, sestričo, ker je za družino namenjeno, tudi za družino, ne samo za ljubezen. Tak, jaz vam povem, le kaki meh, je pa ful vulk je, to je ful vulk, ni mali, ne, in je kot poišterček, tak, da bote spali na kiki, ne. Podariš ga lahko punci in ljubici. To je pa vred. Kiki je zgubil ruse, zgubil lase, zgubil sem vse, kaj je na moje glavi. Malo me je že motlo pa pikalo, ampak ni važno, zdaj to, kaj se bomo pa zdaj igrali. Ogromno vas je zahtevalo, da se gremo igrati igro, kaj je v škatli. Se spomnite? Lani enkrat, ja, še kar en cajt nazaj, lani spomladi, nekaj taki cajt je bil, ja, v glavnem eno leto nazaj smo se toto igro igrala in je bila ful zanimiva, ogromno ljudi ste hteli, da bi to ponovila, ampak na drugačen način, oziroma malo različne stvari notri dama, pa bomo videli, kaj se bo naredilo, ne, Sanja je prestrašena, ker sem jo obljubil, da je neka živiga bo notri. Ne, to si zelo kakaj žuške montal. Ok, da vidimo, kam je Sančo prvo nastavila, da vidimo, če bom ugotovil. Pa jih se? Ne. Igrača nekna? Ne. Ne vem kaj to, kaj to? To ne ti tako gledam, ne vem kaj to. Alo, desko se ne vem kaj to. Tudi ne. A ja, gledaš pravni stroj? Gledaš pravni stroj pa pere to. Ojo, okej, vredje. Evo, je. Joj. Joj. Jaz ne upam na to. Se nam nič ne. Vgrizne te, ne more. Zastrupila se tudi na oš. Ne, glej nikamo. Ne! Da nam bom zlezlo. Ne, neka se zlomi. Neka se zlomila. No, se zlomi. No, daj. Daj, da vidimo. Ne upam, jaz ne upam na to. No, daj. No, daj. Jaz ti povem, da čekam. Čaki, da ga malo popravim. Na vzreza, kot. Evo, naredje. Skur nam je všel. Ne, no zdaj je vred, ne, gledaj, kaj mora. Ne, pa vibrira. Držim škatlo. Ne, no. Čaki, Kristjan, ne upa. Jaz ne upa, ker si me tak strašil s tudimi žužekami. Ne, ne, ne. Ne, daj roko na. Roko, daj nadrej. Vse že mi daj nič čurek. Ne bom nič rekel, daj samo roko nadrej. Ne, no, dam roke noter. Ne smem poja, tako ti na mene smeš mi spraviti. Ne, dam roke noter. Bila je včasih živa stvar. Zdaj pa ni več živa. Ne. In zdaj ti pričakuješ, da se bez tega dotika, ko je bilo včasih živo, zdaj pa mrtvo. Kaj s teboj? Daj, roko nadrej. S tem si me, zdaj ti potolažo, misliš? Še manj bom dala roko noter, če bi bilo živo. Kako pod golada, ko je mačka tam, da zmrcvala. Daj roko noter. Ne. Daj, no. Ba! What do you think about that? I turned myself into a pickle! Kaj si povedla? Ne? Kaj je?
puta. Murka. Murka je, no. Ko jaz da bi se tega dotaknila, jaz bi. Škotla bi te poletila po moje. Pa daj, da bih to ljupoj, da sem te malo zdražila. To je bilo včasih živo, ne, dihalo, bilo je, tudi rastline so žive, ne. Ampak, ko jih enkrat konzerviraš, niso več žive, jih lahko samo poješ, ne. Ampak, Sanja je mislila, da je mrtev žužek. Tole bi, izkasni nekaj, ko se tikaš, pa ne dobatek. To je tako neki spužmasti. So, to še ni toliko, pa sem šel bom ta iste. Zamre. You're gonna kill me. Ok, zasnijed. Ali Yes, you can. Ajde, dojde. Kada? Marshmallow. Jo. Hahahaha. Kako si začel tudi s sladkarijo, gor pa penico sem tako stisnil. Ja, si vedel, ja. Pazi. Malo se je penika, čekaj. Ne, kak' je pjeder si ti. Nekaj mora po ugodno teksturo, kak' to ti vedno daš. Čekaj, jaz taj pusi, če se ti dotak. Čaki, zdaj pobegno, ček malo. Nekaj, nekako smoti ga je. Ja. Joj. Sveči, Kiki Family, Kiki Shot! Je zdaj nesreča, ki jo dajemo drug drugemu. Jej! Evo, Sančula na vrsti. Samo tako, na prvo žogo, ko tako pošlataš, ne, tako fulko, da imaš res neko zvotno vrejo. Ajde, daj nos, prve, kad da gotovim. Sadaš. Tvoj dildo. A ne, tisti je večji. Da je za brit tisto. Ja. Gleda. Ne. Ajde, eno. Mamica. In zdaj ti je ko bejne. Malo bolj levo. Kristjan, nekaj! Čekaj, zdaj malo bolj nazaj. Kaj? Z roko malo bolj nazaj. Malo bolj proti sredini, zdaj šel. Kaj je to? Oh my god, čekaj, ne, ok. Zdaj proti sredini, tam je to. To niš, noben žužek, samo ne vem kaj je. Nič takega nisem dala. To je tisti lijak, ko imaš ti nekaj za ključi, tako kaj? Ja. Ona je krvo brava, tako krvo spulta, tako je povirala. Ni, nisem zmirna, vse nam bom tu imel. Cena na prvo žogo, srednje. No, tri kruke daj, ne smeš škodle premikati, to tudi jaz nisem dela. Ne, na tega ne daj. Bolj gufti je. Ko? Bolj više, pa bolj nazaj zašel. Ne naglej notri. Kristjan! Ne naglej, ma. Zdaj toto pa res pogruntaj. Toto pa res pogruntaj. Easy, jaz si ni težka. Kristjan! Easy, ja. Oj, Kristjan, jaz te bom podrugati izivo, te bom za psihične muke. Daj, više gore. Pa kaj više? Kaj? Više gore. Kaj više? Ja, više pa nazaj. Gor na steni. Jaz bom pogledala, če imam... Ne, da, okej, daj roke na te, samo roke daj na te. Ampak se kaj tako gledaš, kot viš kaj, kot da bo zdaj nekaj vod skočilo. Kom te da to? Ne, ne. Kaj je to? Kaj je to? Ne, viš je gor, ja. Kaj je to? A, nekaj pita to. Zvončko plastične. Ja. Kaktus. Ja. Kaktus.
Zlato si mi dao, viš kako bi se lahko to pičila. Eto, da sam ti mali, kako te si? Ok, ja. O, pa cilja. Jasla da si mi zihar enega pajka neki na stolu, ali pa neki... To je najbolj disgusting feeling. To je... Kaj si mi to dala pomije? Ne, oh my god! Samo lahko bi bi. Škoda, kaj se nisem preiskala. Moja menstruacija. To je ledejno. Razen, če si zuna na snegi pusti. Zdaj se bo menzga. Jaz upam, da ste uživali današnji vlogi, saj malo. Ne pozabiti na našo spletno stran počekirati, pa si vzeti svojega srčka, ker zdaj bo kmalo Valentinovo, tako smo rekli, moraš med, vsak enega more med, pa podari ga bilo komu želiš, to je to, vidimo se kar v naslednjem vlogi, to bo kar hitro, do takrat pa, Kiki Family vas ima rad, čau! This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. 'Cause when it's all over